što ćemo. Kad ja moram tvoja biti, jer srce više nije moje, tebi dušo pripalo je, jer srce više nije moje. Tebi dušo pripalo je. Zdravljeni se iz zbranih prilogov, ki pred tem na tem čarobnem obisku prizorišču.
treba prikazati in počakati na to, da se prikaže vreme in da se dogovori pogledati z nami. Pač mi smo tu, Ana in Dabler sta bila tu, oziroma sta bila v jami. Kakšni so Ana in Dabler, pač kakšni so ti prvi občutki po odplesanju, po odigranju, po odplesanju odigranju. Tu v bistvu ves čas je bilo sozvočje, ves čas je bilo vaš dva v bistvu zelo tudi različna glasova, pa hkrati pač podobna si, vsak prihaja iz neke svoje, iz svojega konteksta in potem pač poslušanje.
odpiranje pač drug drugemu, da je to o tem, kako se je to dogajalo. V biti najboljše od vsega, da smo se spoznali skozi to, ker delamo kroz ples in nismo nič imeli nekakav koncept, tukaj to je začutiš. To ne dela. Umestile, pač vsi elementi so se nekako umestili in ko si ti pač omenila to tovarištvo, super je stati na odru z nekom, za katerega veš, da je pač tvoj, ne vem, ali vojni ali pač tovariš, ki te ne bo zapustil, s katerim boš lahko pač ne glede na to, kaj se zgodi, ne vem, tudi če bi ozvočenje popolnoma odpovedalo, če bi, ne vem, če bi počla kost, če bi se karkoli res dramatičnega ali pa traumatičnega zgodilo. Pa ni malo kaj odpovedati, dobro. Pač, tak si ni slišala, tako da, lej, vrej je. Pa dobro, niso ptiči bili tako izi postavljeni, ali Ana jih je na silu postavila, tamo me prisilila, da jih... Ja, tepla sem ga. V bistvu je bila predhodna predstava, ki jo je Ana delala pred črnimi zvoki, ne, da zdaj že v bistvu povem, to je predstava Črni zvoki, ki je inspirirana po besedilu Federica Garcia Lorke, torej ta zelena knjiga, ki smo pač na začetku omenjali, Duende, igra in teorija, pač res priporočamo branje, ampak potem pa Ana je bila potem piska spremne besede, in je prineslo v bistvu temu besedilu, ki je kultno besedilo Lorkovo, kultno predavanje in potem pač tudi zapisano, je prineslo čisto ene sveže akcente in potem tudi to v predstavi. In nadgradila je, Ana, pač ti si nadgradila to predhodno predstavo Firebird svojo, ki je imela že tudi ta element bularjev in to, pa dejva zdaj o tem povedati pač o kaj so ti bulari, tebe je inspiriral v bistvu en Badiejev esej, ki govori v bistvu o teži. Tukaj pa smo klicali nekaj drugega, ne teže. Pa če veš, to je ta težke noge, ne? Težke noge nasproti, ne vem, lahkosti, bivanje, lahkosti misli, to je v bistvu Badiejev esej, ples kot metafora misli, ker v bistvu ja, gre ravno za to nasprotje tega zafiksiranega suženskega, ne vem, odnosa do telesa, odnosa do gibat, odnosa do plesa, kako to mora biti, kaj je pravilno, kaj je sprejemljivo, na kak način je treba delati stvari, ne, v bistvu teh nekih formalnih okvirjev ali stereotipnih okvirjev, znotraj katerih se jaz pač počutim, sploh glede na to, da kot Slovenka, sem se začela ukvarjati s Slovenkom in je to ena taka dost zanimiva pozicija, no? Kjer imaš vedno občutek, da si drugorazreden.
to je ta problem drugorazrednosti, da počneš nekaj, kar pripada nekomu drugemu, ne? Da se v bistvu štuliš v nek svet, ki nikoli ne bo mogel biti tvoj. Ne? In zdaj v bistvu kako sebe kot ustvarjalca nekako, ne, ker v bistvu vseeno, ko delaš, karkoli ustvarjaš, se mi zdi, da iščeš neko svobodo, iščeš nek polet, ne? če smo že pri tem. In ne vem, se mi zdi, da je tukaj prišlo do te neke povezave, do te neke sinergije. Ne? Vidva sta v bistvu iskala svobodo v letenju in Damir, ti imaš, to so res pač ti posebni trenutki. Tukaj je v Veseju Lorca govori, mogoče pač čisto na kratko, no, eno umestito, pač zdaj najprej, kaj je duende? To je vprašanje, na katerega ne bomo odgovorili, ampak Ana je pri kosilu, v bistvu je rekla, oziroma po kosilu, da je ta duende nekako tako kot črna luknja, okoli katere se, pa zdaj ne vem, če bom prav to čisto ponovila, ampak okoli katere se zbira gravitacija in ti lahko pač to gravitacijsko polje poskušaš pač iskati, ga nekako definirati, mogoče tudi obtežiti ali pa iz tega gravitacijskega polja napadati potem to ali pa se približevati temu ali pa pač iskati to umetniško. In pač tako tudi duende, ne, Lorca v bistvu definira tudi pač skozi negacijo, se pravi pove pač, kaj duende ni. In tukaj imamo dva koncepta, pač imamo najprej angela, ki sipa svojo milino in je mil, je nekdo pač, ki poletava v bistvu z močenimi krili, tako pač eno od metafor, ki jih Lorca uporabi v eseju. Pa potem imamo muzo kot formo, kot strukturo, kot neko pravilno postavitev vsega tega in potem imamo duende. Ampak zdaj, vedem pač Ana je piska spremne besede in bom prosila njo, pa potem Damirja tudi v bistvu, kakšen je ta pogled na te tri. Pač Lorca zapiše, da je dvignil v bistvu tri oboke, on reče pač z nespretno roko. Mislim, Lorca, ki je mojster metafore, da ga ni pod soncem, pravi, da je z nespretno roko dvignil tri oboke. Angela, muzo in duende. In zdaj nimam teže jaz na sebi, ne? Da tole komentiram. Nobene. Mislim, duende ni nekaj, kar je uprizorljivo. Ne? Duende, če ne, duende, za katerega je pač Lorca malenkost pokroviteljsko rekel, da so ga sposobne vse nacije in vse umetnosti, ampak najbolj pa Španija seveda, kot dežela smrti in pač duende, ki zmeraj potrebuje to bližino smrti. Duende ni nekaj, duende pač nek presežek in nek presežek ni nekaj, kar je dosegljivo. Kar to, pač, če pride, pride, ko ga ne pričakuješ, ampak gre pa po mojem vseeno za neko, ne vem, za nek drive, za nekaj, kar te res drive-a, ne, in če najboljši možni partner, ki bi se ga lahko zbrala za to, je Damir, ne. Ker pa, če je kdo duende v tem prostoru in ga zna najti v neki surovosti, ja, ne, ni preveč, ne, ni preveč, ja, le, jebi ga, to je, tako jaz to vidim. Sorry. Pač, ne, uprost, no, angel. Angel je. No, in v bistvu pač se mi zdi, da s tem, ko je lahko vsak od naju pač ostal znotraj, ne, ali pa ne znotraj, pač v tem svojem drive-u, da smo našla pol nek skupen drive. Evo, zdaj bom pa nehala izvod. Dobre, ja se nisem bavio duendo. Ja sem samo gledal kako da mi to uklopimo, veš. Seveda si se, kaj zapravljam. Seveda si se, smo se pogovarjali. Sem poslušao o duendeju puno, ampak jo, v bistvu su me izmedli najviše s ovim decibelima s koje smo mogli unijeti dole u jamu. Su, ona je rekla da ne vem kaj sam rekao, se rekao sploh. Ja sam brala zakon. Ne, se pravi, tebi niko nije rekao. Ja, jaz sam brala zakon. Jaz sam dobila na mail pravila in zakonodajo in potem sem brala zakon. A, pa nije ti Daša rekla to? Ne, ni mi Daša tega rekla, sem nisem hotla Daša potisniti.
No. Ja se razumijem da su jamari rekli da možemo samo prinesti to malo. Ne, čovjeka. Zakon je to rekao. Ja sam lapa pol. Viš to je duendi sada. Ja pa, lej! Što? Sada otkrivam sve. Ja pa, ja sam brala zakon, ja. Pa radi mene nisi trebalo to. Rok, kaj pa ti praviš? Rok pa moja ni prebral zakonov, oziroma če ga je prebral, je to zaradi tega, da ga lahko zruši. Tako da ja, v bistvu ja, ta duende je... Zakon. Zakon, ja. Je presežek, pač, pa ga nalimaš. Ampak je pa tudi v bistvu trenutek ranljivosti, Lorca piše, da duende rani. Da pač angel v bistvu bi se ustražil tega ali pa ne bi drznil zarezati. Muza bi, ne vem, muza bi mogoče preveč gledala, kakšna oblika bo ta res ali pa kakšna taka stvar. Ampak duende v bistvu pa gre čez to in je hkrati rana, ki pravi Lorca, ki se nikoli ne zaceli in da je pač v bistvu v tem je ravno ta akt kreacije, v bistvu v tem pač poskusati premagovati smrtnost oziroma se ravno, kot je Tijana lepo zapisala v spremni besedi, da ravno zaradi tega pač, kar je smrt in kar je smrtnost, se je treba realizirati skozi umetnost. Ja, čeprav vse, ko smo pač mi dva delala to predstavo, jaz mislim, da ta predstava bazira bolj na tej spremni besedi kot na samem tekstu. Ne, ker ta tekst je ikoničen, ta tekst pač je res pomembno besedilo, recimo za žanr, s katerim se ukvarjam. Ampak jo so se pa pač z druge strani tega lotila, ne? V bistvu z tega, kar pač, ki piše v sprednji besedi, igra. Ne? In da so v bistvu šla najprej v nek fight, potem v igro. In to je tisti moment, kjer se v bistvu lahko najbolj nastanejo neke nove poti, neke nove stvari, ker odložiš to težo, ta pritisk tega, kako mora biti, ampak je igra, ker postaviš v bistvu svoja lastna pravila. Ne? Evo, v bistvu, ko smo opustili svu tu priču, sad taj koncept, onda se zložilo sve samo od sebe. Mislim, samo od sebe, ampak nije bilo više priče kako bi, kaj moramo. Prvo smo imali neke ideje nekog fajta, 12 rundi po 3 minute. Ono sve već kao profesionalni boks i tako ne onda smo se smijali tome i pustili. Ampak ja, le, 12x3 minute, mislim, časovno bi bilo, ne? Ja, iskali smo 40 minut. To, pač da mečkam kontekstualiziram, to je bila v bistvu prva ideja, namreč Damira in Ana, da bi bil nek pač boksarski v bistvu dvoboj. Potem sta pa prišla na na krila in te, a ni en poseben moment v predstavi, kad ti gre srhno, to, ko Ana vzame v bistvu, tam, ko imata ta vis-a-vis pahljačami, in se potem začne, se sliši pač to prhutanje kril teh najprej ranjenih ptic, pač to, ta zlom v bistvu kril, ki se nekako poskuša prebiti skozi to temo, skozi vojaški škoren, skozi poteptanost in... To je bila zasilja, lahko tebe. Okay. Ano pravi, ja, da je Silvija. Mogoče je z nami, mogoče sta Lorca pa Silvija. Ne. Pač Silvija Plec nekaj je z nami. Ja, točno. Ja. Škoren, točno. Silvija Plec ima v enem verzu, pač v svoji pesmi Dedi, očka, ima pač to poteptanost škornem, ne, ki je, ko, pač gre na ženske, pač v kontekstu te pesmi. No, ampak ja, ampak hotela sem reči pač to, iz te poteptanosti, iz te teže, iz duha teže, o katerem je govoril tudi Nietzsche, ki je tudi za Lorca v bistvu eden od filozofov, oziroma to je filozof, poet, skozi katerega se manifestira duende. In potem se v bistvu prehutajo ta krila. In ta moment pahljač in
vzletavanja, pač iz ranljivosti, iz odprtosti, iz ranljivosti in iz rane. In Damir, ti imaš eno zgodbo o tale fr, se, mislim, Damir to bo znal, fr, to bo znal Damir, pač najboljše. Ja. Pač tisti, ki ste, ki, če smo na live streamu, oziroma na live streamu, pač predstava bo še uprizorjena in ste lepo povabljeni, da jo pridete pogledati in potem boste sami v bistvu vedeli, o čem govorim. Ampak za temi krili je pa ena zgodba in bi rada zdaj, Damir, da jo poveš. Mislim, prosila bi te, no, če nam jo poveš. Cijelo. Aha, može, da. Kako ti želiš? Ne, govoriš o zgodbi ptiči. To, da. V bistvu ja, cijela zgodba je res, zgodila se tako, mislim, dosta je skrajšana, ful je skrajšana biti. I ono, u času vojne, u bistvu na istoj takvoj lokaciji kao neki gost je bio i... Kaj bi ti biti, da povijem? Kaj, cijela zgodba? Pa ne, u bistvu, ono, ne kako bi vam povedao, bila je vojna, ili si bio na liniji, ili si bio negdje u nekom radnom vodu, kopao rovo ili nosio municiju, ja nisam bio ni tamo ni vamo i onda sam končao s nekom ekipom nekih ljudi iz pošte, tako trebali smo iskopati neke rovove. Ja sam završio s tom šestoricom, koji su bili prilično cool, slušali su neku džigeru, taj turbo folk nerljak, imali su tranzistor sa sobom. I onda sam ja skontao da bi taj tranzistor mogao uhvatiti jednu radio stanicu gdje puštaju metal. I kjer smo bili na vrhu te planine, sam rekao, a ej, da mi date tu malo da ja pustim sebi nešto prije nego vi to počnete slušati. I ti su bili totalno cool, ja sam čist iz nekog drugog svijeta tu vano, jedan se popao na drvo, i gore je našo mjesto za taj transfer da bi ovaj uhvatio te signale. I res smo našli tu emisiju posle nekih 10 godina, sam mislim zadnjič čuo za to. I i pustili su mi, ceo sat sam slušao u gozdu, tako u mraku, taj neki metal je bio taj stari, ne znam, Običuar i sve taj trash. I ko se končalo, aha, jedno, vedno ih ima Običuar, vedno ih ima. I to je res pičilo u tom gozdu tu. I ko se končalo, ko su oni zaslišali reklame, pa niče nisu reagirali, niče nisu govorili ja kako je to sranje, kako, nego su me pustili na miru. I ko su zaslišali reklame, su rekli, e, je to koncert tog tvog. Rekao, je, se pravi, mi zdaj lako slušamo svoje, a njihovo transito. Rekao, ja lako slušate. Onda se spet popio gore našao svoju stanciju, onda sam ja slušao džiger ovako do uvitru. I pili smo biti, mislim, to je jedna zgodba koja... Mislim, da zvuči prilično veselo, easy, ampak mjesto i vrijeme nije bilo tako veselo. I poslije... Kako ne zvuči? Ne zveni veselo, oh, sorry. Ko si meni povedao prvi čas, pač ne zveni vesela. Dobro. Odvisno kako slušaš. Če slišiš, če misliš, da slišiš ptiče, so pametki. To je bilo po tem, da sam slušao običu. Aj, dobro, no, okej, ampak... I dobro, to je bila noć, uvertira u cijelu ovu zgodbu koja je bila, koju sam ispričao nocoj tu. A u biti tako se začela, ampak zdaj ko govorim o tem, se spomni tih ljudi koji su bili čist kontra meni, iz nekog, ne vem, danas bi ih označili kao, ne vem kaj bi bili, domoljubi ili veš kako, ampak... Ja danas bi označil desničari, ampak sam dobio transfer da slušam svoje. U bistvu se bilo easy s njima dogovoriti. To sam hotio reći. Ekstremna situacija. Zdaj prebrala, ne? Kadar musa vidi prihajati smrt, zapahne vrata ali zgradi podstavek, razkazuje urno in hiti izpisovati epitaf z volskasto roko, a takoj na to se v tišini, ki ustrepeta v predahu med dvema pišema sapice,
vrne k skrbnemu nabiranju lavorjevih listov. Z občutkom za pogrebništvost pod porušenim obokom Ode izbere primerne rože, ki so jih risali Italijani v 15. in pokliče zanesljivega Lukrecijevega petelina na pražene nepoklicane sence. Ko vidi, da se bliža smrt, angel poletava v počasnih krogih in so vzami iz ledu in narcistke elegijo, ki smo jo vso tresočo se videli v kicovih dlaneh. Po dlaneh Via Sandine in Erere in Bekarja in Juana Ramona Jimenesa. Toda v kakšno živo grozo spravi angela, če zatipa zrnce peska, pa ne bo še tako majceno pod svojo rožnato nožico. Nasprotno se duende sploh ne prikaže, če na obzorju ne vidi možnosti smrti. Če ni gotov, da se bo lahko prikradel v njeno hišo. Če ni prepričan, da si mora zaslužiti ta vejasta bremena, ki so nam napretena vsem in ki zanje ni, ki zanje ne bo utehe. Skozi idejo, zven ali dejanje, duende uživa v odkritem boju z ustvarjalcem. Na samem robu brezna. Angel in muza se izmuznata z violino ali takto, medtem ko duende rani. In v zdravljenju te rane, ki se nikoli ne zaceli, je vsa nenavadnost odklona v stran, vsa ustvarjalnost človekovega umetniškega dela. Pač jaz upam, da nekoč v prihodnosti bomo imeli enega interpreta, ki bo to znal, mislim, moški glas si predstavljam, ki bo znal pač to prebrati z enim takim pač posebnim, z eno posebno, ma ne veščino, ampak kar z duendejem. Ampak v bistvu sem to zaradi tega zdaj prebrala, da, ker sem hotela pač pokazati, da pač angel ali pa muza, ne vem, ko bi slišala te granate, ta fr, ki ni letenje, ki niso krila, ampak so v bistvu pač zvok smrti, ki ti gre mimo ušes. Ne vem, pač zbežala bi oziroma ali pa ne bi bila prisotna. Kaj pa naredi duende, pač Damirjev pa Anin duende, pač naredi predstavo, črni ja, zvoki. Ova zgodba je bila v biti nadaljevanje na Aninu priču o španskoj građanskoj vojni. Ja. Tako da se u biti uklopilo u to, mislim da je to nju najveće zgrabilo da bi to pustili not. I onda su ti ptići sami nekako fr, izletili. Evo vidiš pa si rekao. Izletili kroz zgodbe o Lorki, kroz sve to kako mu se zgodilo, sve to kako je nastradao za vrijeme Frankovog režima, mislim odmah na samom začetku. I mislim da smo tako i došli do te priče o vojni i svega. Vidite, nije, sama zgodba nije zgodba o vojni, nego je zgodba o tom nečem lijepom. Mislim, ti priče su pokopali tu, u ovoj našoj priči, pokopali su tu vojnu, te škornje. Taj angel je pokopao. Angel. Ja, čeprav mi da se pač nisva direktno ukvarjala ne s angelom, ne s muzo, ne s duendem, ne s vojno, ampak je pa... Ampak mogoče res s tem, kar sem prej rekla, s to neko legitimnostjo, s tem nekim dovoljenjem, da lahko pač si bivaš kot, ne vem, ustvarjajoč ali pač kakorkoli. Ne, ker pač meni je res paradoksalno to, da so Lorko ubili dober mesec po začetku španske državljanske vojne in potem je pač režimski izvozni artikel postal flamenko, ne. Ker on, ko govori o flamenku, in hkrati je to besedilo, na njegove besede, ne, najprej so ga res, mislim, so ga ubili in vrgli v jarek, da niso našli potem njegovega trupla, da ne vem, mislim, da so pred parimi leti potem dejansko locirali to njegovo truplo. Ampak hkrati se je pa, ne vem, celotna ena pseudoveda vzpostavila na osnovi tega besedila, ne. To je recimo ta tradicionalna flamenkologija, ki potem spet postane zakon, ne? Postane v bistvu ta fašizem, če smem uporabiti ta izraz. Kaj je flamenko? Kaj sme biti? Ali pa kaj je ples? Ali pa kaj je
ne vem, poezija. Ne? In potem smo spet v nekem totalitarizmu, ne? Ko ti nekdo pove, to mora biti in to mora biti točno tako, ker takšna so pravila, ki smo jih mi postavili. Ne? In to je v bistvu tisti veliki drugi, za katerega ti sploh ne veš, kdo je to postavil. A si to ti postavila? A si to ti postavil? Ne? Kdo postulira ta pravila, ki jih moramo zdaj, ne? Ki določajo o tem, ali jaz sploh sem, imam pravico bivati kot nekdo, ki ustvarja, ali sploh sem, lahko obstajam ali ne smem obstajati kot znotraj te neke paradigme. To je tisto, kar je v bistvu mene pri vsem skupaj drajvalo, kot sem prej povedala, ne? Na neki mikroravni Slovenka, ki pleše flamenko, veš, v vsem tem, ampak je vseeno okvir je širši, okvir ne gre tukaj za flamenko ali pa za kakršnokoli zvrst plesa, ampak za način bivanja oziroma za to neko dopustiti svobodo ali pustiti si svobodo ali vzeti si mogoče to svobodo. To je bolj, pač, kar se mene tiče, no? Bilo vprašanje, s katerim sem se ukvarjala in s katerim sva se ukvarjala v bistvu v celotnem procesu. Mi smo si vzeli svobodo. O, ja. Ja, mislim, to Ana v bistvu tematizira, baš z moje pojma, z genialnimi pobliski v spremni besedi, pač kako ta Lorkovo besedilo, ki je, mislim, Lorko je tukaj tudi, on je otrok, on je nekdo, ki se čudi v bistvu, ker ni metafore brez čudanja nad svetom, nad stvarstvom, na tem, da nekaj sploh je, pa zakaj ni, zakaj bi sploh nekaj bilo. In to ni na mojem zelniku zraslo, to pa moram povedati, veš, da ne bo. Ne? V bistvu ena knjiga, ki mi jo je posodila ena od plesavk mojih, res tahudih, a ne, vidite? Ki je prevlekla iz Španije eno knjigo, izdajo iz, ne vem, 50-ih, iz 50-ih. Ja, ker je v bistvu ena genialna zbrana dela Lorkova, ker je ena genialna torej uvodna beseda njegovega sodobnika, Lorko sodobnika, Jorge Villena, in v bistvu tudi pesnik generacije 27 in ravno on govori, on res v bistvu tematizira to Lorkovo otroško, to Lorkovo to. Poveda, ja. Ja, in pač ta otroškost in to čudenje v bistvu potem pač Ana, ti tematiziraš, da se potem Lorka igra in da ima to samo, ker je to igra, je lahko tudi potem udor pač nekoga drugega v igro in pač nekdo, da se sploh lahko igra, mora biti postavljena pravila, mora biti postavljena neka struktura igre in takrat potem, ko recimo frankizem vdre v to igro, ne, jih pač si jih prilasti, jih zlorabi, mislim, kako ta napaka, ta zdrs, pač da je to, kako je to v tem besedilu in kako sta potem vidva to nadgrajevala oziroma kako sta se igrala s tem, no? Je v bistvu v tej knjigi, o kateri sem govorila, Guillen komentira, da je Ramon Sender drug sodobnik iz sicer druge pesniške generacije, ravno omenja to, ne, da Lorkov folklorizem ni toliko folklorizem, kot je folklorkizem, kar pomeni njegova lastna interpretacija sveta španskosti, ne, ker on razlaga v bistvu na splošno, nam nekako predstavi svojo vizijo umetnosti, svojo etiko, estetiko, svoje videnje, skozi to besedilo, on govori o flamenku, konkretno, ne. Če se pa to konkretizira, pa potem postane problematično, ne, potem tudi možno problematizirati. Ampak, ja, pač, ko se spustiš v nekaj, je pač to neka, ne vem, igra, ne, se pač upoštevaš ta pravila ali pa jih ne upoštevaš. Ker je v bistvu že sam naslov dela tak, da se pravi duende, igra in teorija, ne, in so v bistvu pač imaš teorijo in potem Lorka v bistvu to že sam, mislim, že sam naslov v bistvu demantira oziroma ruši pač to, da je neka teorija, pač, ki je postavljena, ampak to je v bistvu hkrati igra. Damir, ne vem še, kako si se pa ti igral? Ne, v biti sem hotel povedati, ovaj, moj brat je hud flamenko kitarist, recimo to je zanimivo. Ja, je to, samo ga, ovaj, sam ga nisam ga poslušal nekako.
Res, ne, ko smo šli v Ameriku, on je tamo sa ove, ne vem, električne gitare totalno prešao na flamenko, ampak totalno. Ono kako zabredo je tamo. I ovaj, i in, ja. I ovaj, ko sam mu nekako za vrijeme ove karantene smo se slišali i sam rekao da on je še jedno tamo, malo, San Francisco, pa malo bolje južno dole. I sam mu rekao da delam se jedno flamenko plesavkom i on je uzeo to kao, aha, okej, okay, prešao nešto. Jer nije, vidiš, nije ni on uzimao kao to, za res, kao flamenko plesavka jer u Sloveniji. I onda smo se nekako, vrlili smo se na to i onda sam počeo njemu da govorim sve to kar si ti meni pričala, ne vem, o flamenku, o tom neću. On je rekao, a kao ona ve to u sebi. I onda me, i onda, a ona ve, i onda je onda krenuo ponovo i onda on se vrnuo nazad na tu priču. I onda je rekao, pa kako, kako je ime? I onda je vjerojatno otišao googlati i onda mi nešto našao. I rekao, a res? Onda mi tražio da mu pošalje imel posnetak, pa sad bom vidio ovo. Tega mi si povedao. Kaj? Da, za posnetak, kako ne vidiš? Ma povedao sam sve. Sam ispazla, ja. I tako, ja. Tak to sam hotel povedati. Da je on, tak da nisam glih kapnuo tu brez veze, znao sam je. Ker v bistvu, vse Lorca tudi v besedilu in pač duende, beseda izvirno je, je v tej, v žanru flamenka, tudi v bikoborbah, potem v tem bikoborbe, dobro, to imamo vsi pač malo mešane občutke pač glede tega, ali pa je zdaj, mislim, duende se tudi spreminja skozi časa, ne. Ni nujno, da je duende pač tam, kjer je bil nekdaj, ker so ga včasih videli, da je tudi danes tam, pač ni nujno, ne. Duende, pač Lorca reče, da se duende nose repite, komu nose repite las solas en la borasca, las olas del mar. Del mar, ne, ne. Ja, pač, da duende se ne ponavlja, tako kot se ne ponavljajo te oblike, v bistvu plimovanje oziroma oblike morja ob plimovanju, no. Ko pač vedno je nekaj novega, vedno je svežina, pač nekaj, kar piha sveže, tako kot tale burja na Krasu, pač mislim, ne zapiha dvakrat enako, ne. Pa ne zmršiti las dvakrat enako. Ne, pa hotel sem povedati, da je duende v bistvu beseda izvorno pomeni hišni duh. Sama nas je, to smo mi dva v bistvu skupaj odkrivali. Duende casa. Ja, pač. A moram komentirati zdaj, kaj pomeni? Ne, ne, hotela sem reči, ne, smo potem zame prišli do tega, da je to duende, ne, torej dueño de casa. Dueño v španščini pomeni gospodar ali pa lastnik, šef, se pravi pač nekega hišnega prostora, hiše. In pač duende je v bistvu tudi nekdo, ki prihaja in se pač polasti. Ali pa vstopi, ne vem, v telo plesalke, v prste kitarista, se obspne v bistvu od pleta, oziroma pa Ana. Jaz bi rada sem še enkrat povedala, da pač mi pa nisva uprizarjala duendeja. In da to se mi zdi, ker sem, to bi bilo... Ja, nis. Mislim, nisva se niti trudila, ampak sva se res tega lotila, mogoče res tega stališča zdrsa, no, z tega momenta igre. Z tega momenta, a veš, dajmo probati pa vidimo, kje smo skupaj, kje smo lahko skupaj, bolj kot kje smo lahko narazen, no. V tem smislu. Ne, ker itak ni uprizorljiv, ne, ta duende, načeloma. Jaz mislim, da ni. Ja, se strinjam. Okej, Se pravi, pri ja, Ana pravi, da na koncu so pač flamenko plesalke in metalci. Mislim, pravimo, da smo prišli smo do tega, pač, da duende ni uprizorljiv, ampak jaz bi vsem, ker Lorca pa vsem to tako prekrasno v bistvu rekel, da se vprašal, potem, ko pove za in za muzo in za angela, pač kje sta,
Potem se bo vprašal, kje pa je zdaj duende, torej duende, kje se skriva duende? Skozi prazen obok zaveje veter duha, ki vztrajno piha nad glavami mrtvih, iščoč nove dežele in neznane akcente, ki vonja po otroški slini, po teptani travi in meduzinemu pajčolanu. Veter, ki naznanja brezkončno krščevanje sveže stvarjenega. Evo, mislim pač, da to sta poskušala Ana in Damir, pač to sveže stvarjeno, svežina, nov veter. Hvala, da je pihal. Hvala. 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 Ej, a ti počakaj še malo? Evo, zdaj nas je še malo ostala. Jaz bi, da je lahko ta veter pihal, ne, je nekaj ljudi dalo od sebe vse, mogoče več, kot so pričakovali. Zato glavna med njimi je Klej Amrka, ki ne vem, Daša Čok, ne. Eden od teh angelov, ne, v bistvu smo vsi angel Daša. Daša, Tomaš, Greda, Vesna. Ej, jaz sem zdaj. Namreča. In ko sem z Andrejo prvič prišla semle, mislim, da je bilo to, po naključju sva prišla semle in se je zgodilo prvo srečanje, vseslovensko srečanje starovercev Slovenije, ne da bi vedela. In tako so srečala Borisa Čoka, očeta od Daše, ki je danes pripovedoval, mislim, in je vodil, pač, de, mogoče ste bili nekateri zraven po obrednih mestih starovercev, ki so vedeli, kaj hočejo, ker so zelo dobro vedeli, kaj hočejo zoper njih, jih ubiti, jih izgnati. Tako da danes je neka usporednica, kle, Lorca je bil ubit v 30-ih letih, ampak danes smo v razmerah, ko pač se lahko dovolim, nekdo, ki hoče biti Bog, hoče ubiti ustvarjalnost v vseh nas. In to dela načrtno, ustrajno. In zame je, in da danes in poskrbel je, da se niti tišina več ne sliši, da ne slišimo več en drugega, da si nadevamo maske, da se ne prepoznavamo, da smo vse bolj osamljeni in tako naprej. Mislim, zarota ni neko, bom rekel, nekaj, po mojem mnenju, nekaj, kar je stvar teorije. Tisti, ki so natančno brali Karla Marksa ali pa za njim Rosa Luxemburg. Rosa Luxemburg je rekla, kapitalizem je pripravljen požgati in pobiti vse, zato da se ohranja. Ne? Ampak ko rečemo kapitalizem, danes ga moramo redefinirati, ker je sam jezik postal tako koruptiven, da pa zapravo besede ne pomenijo več to, kar pomenijo. In da jih lahko sploh slišimo in da zberemo to moč, da, ki je v nas, ta duende, ki je v nas, moramo biti res drzni in pogumni in hrabri. Zato smo se vsi tako potrudili za ta projekt, ki so ga, ki sta ga Ana in navdušenju z Andrejo in seveda Damirom, ki je spust v res v neko tisočletno tišino, kjer se stvari zaslišijo drugače. In zato se je bilo vredno za to potruditi, ker se odgovori tudi onkraj jezika. Jezik je pač tak, kot ga imamo. Je sredstvo sporazumevanja in nekdo je poskrbel, da je postalo precej plehko in precej neuporabno za resnične stvari. Zato je tako pomembna ustvarjalnost, ki ni samo ustvarjalnost v smislu, kot se jo danes interpretira, razume in tako naprej, ampak ustvarjalnost je v vsem, kar delamo. Vsaka misel, vsako dejanje, v vsem, kar delamo, je ustvarjalnost, v naklonjenosti enemu drugemu, v odkrivanju velike skrivnosti samega življenja, ki tisočkrat presega vse, kar danes znanost ve in zna. In ki se v svoji domišljavosti potaplja pravzaprav in izdaja svoje lastno poslanstvo, ki je čudenje, ki je spoznavanje. Kdor se postavi nad to, pač potone. In kot je rekel Srečko Kosovel, jaz se veliko krat v trenutkih pač obupa, ne, ki je tako, spomnim, on je rekel, razvoju nasprotne oblike bodo propadle. In ta življenju in razvoju nasprotne oblike bodo propadle vedno znova.
Morda bo tudi ta civilizacija propadla, ampak ne bo pa propadlo ta duende, ne bo propadlo to, kar ima tudi tisti netopir, ki se je danes oglasil med predstavo, ne? Tisti, ki ste bili, če se ga spomnite, ki je bil začuden, kaj mi tam delamo, ampak... ne vem, jaz bi res... kje zdaj je ekipa? Daša? Evo, že 5 minut sem dal, da sem prijete. Dej, pač vsi, ki... Daša, pridi. Vsi si... Mislim... Kako ne? Daša ima ekipo, tamle je. Tomaž Grega pa Vesna, velika hvala. To je tim Jamarsko društvo Gregor Žiberna iz Divače. Gre v bistvu za to, da eden drugemu dajemo darilo. Pa Ana in Damir sta dala darilo z vsem tem znojem, z urami vaj, ki ste jih vložila, s tem pač, da ste se dobivala, ne vem, vsako jutro, mislim, že skozi dolgo časovno obdobje. Bravo, kar aplavz. Mi sanje poskušamo dati darilo na ta način, da ustvarjamo, da se zberemo skupaj kljub tem nemilim razmeram, oziroma pač razmeram, ki so take, kot so, ki zahtevajo enega tudi uporniškega duha in ki zahtevajo ustvarjalnost. In potem srečaš to te člane jamarskega društva, ki pač dajo darilo s tem, da dajo na razpolago jamo in da so pripravljeni fizično delati in se prešvicati in vložiti ves možen trud, zato da se neki udejani. In potem ste vi, ki ste prišli, zdaj ste že malo zrečeni, ampak v bistvu vsa ta jama je bila polna. Ste pa dali nam darilo svojo prisotnost, v bistvu, ker duende je prisotnost, pač je tu in zdaj. No, tisti, ki niste vedeli, ne, v to jamo je zelo vleklo tudi Sigmunda Freuda. In je tudi bil noter. Zakaj? To prepuščamo vam, ne. Ampak mene zanima zdaj, a je Anjuta tukaj, Anjuta? Jutri nadaljujemo v Medani, Sanja v Medani, v Goriških Brdih. Z celo vrsto umetnikov, no, zdaj ne bom vseh našteval, ampak ena med njimi, zelo posebna, s katero pripravljamo prav tako en zelo poseben in zahteven projekt, ki se imenuje Rane, je Anjuta, Anja Novak. In jo vabim na travo. Anjuta bo jutri uprizorila, pravzaprav se niti ne upam govoriti, ker je tako paradoksno se skupi. Nastopila bo pred Tilnom Šviligojem, izjemno talentiranim kantavtorjem iz Brd, za katerim bo nastopil Vlado Kreslin, tako da vabljeni tudi jutri. Žal imamo dovoljenje za izvedbo preditve samo zunaj, tako da upam, da nam bo uspelo tudi jutri soprat vreme, namreč tudi za danes je kazalo, da bo dež in dež in dež, pa ga potem ni bilo, ne. Zakaj? Ne bomo povedali. Evo. Anja, boš ti povabila jutrišnje dogajanje, na svoj pesniški performans, pa v Goriška Brda. Pač jutri se namreč festival Sanje s Krasa seli v Goriška Brda in pričenjamo v bistvu najprej z dogajanjem v Šmartnem, v pravlični vasi, tako da že zdaj ob 4 popoldne lepo vabljeni tja. Anja bo tam nastopila, kaj omenimo, ali je skrivnost temna in mračna, oziroma ne tako zelo mračna, ker v bistvu bomo, tam bodo predstavljene otroške pesmi, otroški songi, Svetlana Makarovič, ki jih bo interpretirala Anja, in Tone Partlič bo z nami v Šmartnem v pravlični vasi. Povezovala bo Milena Blažič, ki je naša, kako bi rekla, akademski glas in kritiški glas. Dobrodošel tega festivala. Najlepša hvala, da si z nami, Milena, tudi. Sanja Jankovačiča, sta angela.
Ja. In z Janjem Kovačičem, ki je bil, ki je pač včeraj imel koncert karantenskih pesmi v Beki. In potem ob 7 so dogajanje potem iz Šmartnega seli v Vilo Vipoža. In tukaj bo z nami, zdaj pa ne vem, ali bo to Anja Novak ali bo Anjuta, boš ti povedala. Obe, a ne? Ker če ne, se boste skregali, pač. Mislim, ena je Anjuta, druga je pa Anja Novak, ki je igralka. To se pozorno strapta v meni, pač tako je s temi ženskami. Drugač pa rekla si, da ne povabim. Aha, vabljeni jutri v Medano. Ob 4 in ob 7 in ob 9. Če pa bo lepo vreme, pa samo ob 4 in ob 8, ker v tem primeru bomo samo enkrat izpeljali vsak dogodek. Zdaj pa, a je to zaključek? Se pravi, samo še povem, da se pravi Anjuta s pesniškim performansom, ki je v bistvu uvod v izid Rani hram. Potem bo z nami še kantautor Tilen Šviligoj, tudi zvočno kopel bomo imeli in potem se zgodi še celovečerni koncert zvočno kopel, da. In potem se zgodi v bistvu še celovečerni koncert Vladota Kreslina, tako da v bistvu s krasa se selimo v Goriška brda. Evo, mislim, da je pesem Najlepše povabilo. Sicer ni moja, sem se naučila pri Svetlani Makarovič, ampak zato, ker imamo kres, je mogoče primerna. Pa še Milena je prej pokrenila eno debato o kresni noči. Na polje mi sonče cesije, na goro pa dežek rosi. Je praprot visoko pognala, prerasla nekdanje poti. Nekoč so ljudje še verjeli, da praprot ob krisu cveti. Kdor praprot ni cvit bi utrgal, osrečil bi z njim se ljudi. So mnogi ljudje ga iskali, a našel ga ni še nihče. Nihče več ta cvet ne verjame, mogoče pa vendarle je. Mogoče vzcveti v tvojem srcu, morda že od nekdaj je tam. Glej, kresna se noč približuje, a najti ga moraš ti sam. Lahko noč. Strgat, razrezat, prodret, vstopit, srečat srce, potipat si kri, razlit, svobodit, trne izvlečt, zdravit, šivat, počivat, lizat si rane, menjat organe, klit, novo življenje,
iz rane rojena, v rano sprejeta krasta za znamek na površini, pričat nesluteno, nepredvidljivo v globini, ranit nasilje, ljubezen, zgodbo odpret in nahranit, s pesmijo, usta zapret blebetanju, s pesmijo, usta zapret blebetanju, opasna bit z brazgotino, opasana bit zgodovino. Rana, rana, zlata rana, do poroke bo pa že mim. Kaj boli to še? Uh-huh. To, kar stisnem. Dajte še enkrat. Ne, to sam dotik čutam. Spod je nekaj zabolel. Mislim, da bi bilo res boljš, da bi malo stran pogledal. Tako ne. Mm.